povej nekaj. Če mi je osojen, da sem polomil, sem polomil. Tak je. Stelite, da smo zdaj skočil? Ja. No, pa je stelite, da je tudi lahko. Probi, ne? Lepa! Ja, razgibaj se, Jure, razgibaj. Ja, ne, to bo zdaj ful podlje. Poglejmo, ali mu bo uspelo. Skok čez tribune. Psihične priprave. In uspelo mu je! Uspelo mu je! Lejte ga. Lepa, lepa. Lepa, lepa ruke. Lepa.